Spoštovani, dobrodošli na območni reviji otroških in mladinskih pevskih zborov osnovnih šol občin Šentjur in Dobje z naslovom Mi smo pomlad, ki ga vsako leto organizira javni sklad za kulturne dejavnosti območne izpostave Šentjur. V prvi vrsti gre pozdrav vsem nastopajočim, zborovodjem, ravnateljem osnovnih šol, častnim občanom občine Šentjur, gospodu Mihu Bučarju in seveda vam, dragi poslušalci. Prav posebej naj pozdravim strokovno spremljevalko območne revije Darinko Ivačič, dolgoletno in uspešno zborovodkinjo, prejemnico številnih zborovskih nagrad in priznanj domače občine Zreče. Med drugim leta 2007 za življenjsko delo na področju otroškega in mladinskega zborovskega petja. En aplavz. Gospa Ivačič bo danes ocenjevala petje naših vrabčkov ter razporedila zbore na regijski in državni nivo, ki bo hkrati vstopnica pevcem za udeležbo na regijskih in državnih tekmovanjih. To slednje pa gre našim pevcem precej dobro od rok, no, od grla. Saj so se na nedavnem 26. državnem tekmovanju otroških in mladinskih pevskih zborov v Zagorju ob Savi, nekateri od njih zelo uspešno predstavljali svoj kraj in šolo. Zakaj sploh pojemo? Zakaj radi pojemo? Preprosto zato, ker inštrument nosimo vedno s sabo. Lahko vadimo kjerkoli, v učilnici ali pod tušem. In kadarkoli, od zore do mraka. In če nas ob tem vodi vešča zborovodska dlan, je uspeh zagotovljen. Zdaj pa le prisluhnimo, kaj so pripravili naši vrabčki. Slišali bomo 7 zborov, 4 otroške in 3 mladinske. Kot prvi se bodo predstavili najmlajši otroški pevski zbori. Zbor, ki otvarja današnje srečanje, je označen otroški pevski zbor osnovne šole Dobje. Zborovodkinja Slavica Rajh pravi, da njeni pevci zelo radi nastopajo, njihove oči pa najjasneje zaželijo ob navzočnosti staršev v dvorani, ki so njihova najzvestejša publika. Nikoli ne zamudijo pevske revije Mi smo pomlad in prav tu so lani dobili vstopnico za regijsko srečanje v Rogaški Slatini, kjer so si pripeli zlato priznanje. Z isto barvo priznanja so se vrnili tudi letos z državnega tekmovanja v Zagorju. 24 pevcev nam bo zapelo skladbe Tri race, tri pure, Golob pismo noša in Čiv, čiv, čiv. Na klavirju jih bo spremljala Zala Irgunič. Thank you.
Najštevilčnejši zbor današnjega dogodka je otroški pevski zbor osnovne šole Franja Magaja Šentjur. Zavidljivo število 57 otroških grl nam bo sedaj prepevalo o plašnem pikabolončku, sledili pa boste še Sijaj, sijaj, sončece in Uspavanka.
Zborovodkinja velikega zbora je Melita Račečič-Prevodnik, na klavirju pa jih bo spremljala Klara Mesner.
Zdaj pa na oder prihajajo domačini. Otroški pevski zbor Podružnične osnovne šole Blagona šteje 17 članov, vodi pa jih Slavica Rajh. Zapeli nam bodo skladbe Preljubišnji trener, Sedem lisičic in Špela Marela. Na klavirju jih bo spremljala Zala Jurkovič. Naj kot zanimivo še povem, da je zbor v program uvrstil pesem Sedem lisičic, katere avtorica glasbe je skladateljica Tadeja Volc, letos najbolj izvajana avtorica na državnem zborovskem tekmovanju v Zagorju. Thank you.
Koroški pevski zbor Blaža Kocena Ponikva ima 37 članov. Njihov zborovodja je Marko Goliš. Zapeli nam bodo skladbe Sijaj, sijaj sončice, Abule, babule in Ti mama sata ve. Zbor je v program vpletel narodno temo, a ne le slovensko, tudi takšno izdajanje Afrike. Na klavirju bo spremljala Zala Ljubovič. Thank you.
To je vendar veščina, ki razvedi in sprosti. A kot veščina daje tudi rezultate. Rezultati pa so vedno nagrajeni. Vsak zbor ima predane in prizadevne člane, ki še posebej prispevajo k uspehom zbora in šole. To veščino bodo ponesli s sabo v svet, ko bodo domače učilnice postale premajhne in jih bodo zamenjale večje, srednje šolske. Zato javni sklad za kulturne dejavnosti v Bočni izpostavlja Šentjur vsem devetošolcem, ki letos posledično stopajo na reviji, podeljuje priznanja za večletno sodelovanje in nastopanje na reviji otroških in mladinskih pevskih zborov Mi smo pomlad. Priznanja bo podelila vodja izpostave Nastja Močnik, ki se nam bo na odru pridružila po vsakem nastopu mladinskega pevskega zbora. Zdaj pa le začnimo s prvim. 19 pevcev mladinskega pevskega zbora osnovne šole Dobje nam bo zapela pravo hvalnico pomladi. Dečeva nabira Brančur, pomlad je tu in pozdrav pomladi. Najraje nastopajo v domačem kraju, ker pa so zelo manjivi pevci, so se v preteklosti preizkusili tudi na regijskom tekmovanju. Njihova zborovodkinja je Slavica Rajh, na klavirju pa jih bo spremljala Zala Irgolič. Thank you.
lepo vas pozdravljam tudi v svojem imenu na vsakoletni reviji otroških in mladinskih pevskih zborov, na kateri se, kot je povedala že voditeljica, poslavljamo od tistih pevk in pevcev, ki letos zadnjič nastopajo na reviji. Pevci so v vseh teh letih pridno hodili na vaje, ki so največkrat prijeten način druženja, včasih znajo pa biti tudi naporne, predvsem pred pomembnimi nastopi na reviji, kot je današnja, ker takrat tudi zborovodje postanejo malček zahtevnejši. Vsem prejemnikom priznanj se zahvaljujem za večletno sodelovanje na reviji in jim seveda želim, da bi jih petje in pesem spremljala tudi v njihovem nadaljem življenju. No, iz mladinskega pevskega zbora osnovne šole Dobje se letos poslavljata dva pevca. Maruša Tovornik. In pa Denis Volasko. Prejemnikoma priznanja čestitam, čestitam pa seveda tudi celotnemu zboru in zborovodkinji za odličen nastop. Predstavili bodo skladbe Slišala sem ptičko pel, Žitni glas in This song. Tudi Šentjurčani so v svoj program vključili skladateljico Tadejo Vulc, najbolj izvajala avtorica na letošnjem državnem pevskem tekmovanju v Zagorju. Njihova zadnja pesem pa je prav posebna melodija. Nagovarja nas k čemu drugemu kot k petju, skupnemu petju, združevanju glasov in prijateljstvu, ki plemeniti naš vsakdan. Thank you.
Iskrene čestitke za krasen nastop tudi zborovodkinji in pevcem Mladinskega pevskega zbora osnovne šole Franja Malgaja Šentjur, še posebej pa tistim pevcem, ki so danes zadnjič nastopili na tem odru. Kar nekaj jih je. Prva je Iza Anderluh. Neža Artnak. Maja Arzenšek. Alja Gajšek. Nina Haus. Špela Imšek. Tija Jeršič. Maša Marguč. Zala Mastnar. Taja Rossi. Klara Tisel. Sama dekleta odhajajo. Živa Trebovc. Čakajte pa tudi name, da se od vas primerno poslovili. 27 pevcev Mladinskega zbora osnovne šole Blaža Kocena Ponikva bo sklenilo današnji dogodek. Zbor je aktivno vpet v šolsko dogajanje in predstavlja vitalni del tako šole kot kraja samega. V preteklem šolskem letu so se udeležili mednarodnega tekmovanja v Bratislavi, kjer so osvojili srebrno priznanje. Zbor... Čato Žuška, Čato Gre in Count on Me. Na klavirju jih bo spremljala Zala Irgulič. Računamo na vas.
nam pustili za konec današnje revije, torej če lahko računamo eden na drugega in če si pomagamo, lahko dosežemo marsikaj, predvsem pa ubrano petje. Tako da čestitam vsem za nastop in seveda tudi in še posebej na domestnemu zborovodi danes Marku Goležu. Mladinskega pevskega zbora osnovne šole Blaža Kocena Ponikva se poslavljajo Anja Brgles, Lara Dobnik, Nuša Dobnik, Eva Javrnik, Ana Krajnic, in Nika Zabukovšek. To današnji drugi koncert in takrat je seveda zadnji nastop današnjih pevcev. Se bi vam rada v imenu Janega sklada za kulturne dejavnosti, pomočna izpostava Šentjur, iskreno zahvalila, da ste tudi tokrat tako množično podprli naše mlade pevke in pevce. Prepričana sem, da jim to zelo veliko pomeni. Hvala še enkrat vsem nastopajočim. Nikar še ne odhitite, poslovice še pride tudi naša današnja voditeljica. Hvala lepa. Skoraj 500 otrok. Čestitke vsem nastopajočim, njihovim zborovodjem in korepetitorjem za odlične nastope. Hvala strokovni spremljevalki za pozorno poslušanje. Hvala podružnični osnovni šoli Blagona in vodi Alenki Gradišnik za gostoljubje ter članom krajevne skupnosti Blagona in športno-mladinskemu društvu Blagona za vso pomoč pri izvedbi revije. Hvala tudi vam, cenjeno občinstvo, da podpirate mlade pevce na njihovi pomembni glasbeni poti in vabljeni na revijo tudi ob letu Soreju. Kdo ima pete rad, naj nič ne čaka, naj zapoje. Želim vam prijeten in oglašen večer.